Fašeng 2014. Ponovno bomo torej tukaj na Dobrovcah in v ostalih krajih občine Miklavž odganjali zimo in želeli priklicati pomlad. Pust širokih ust je torej ponovno v naši družbi. Čas norčavosti in razigranosti naj bo slednjega na današnji dan čim več med vami. Potrudimo se torej in odženimo zimo. Danes so se še posebej za to potrudili v prosvetnem društvu Matej Bor Dobrovce, ki tako rekoč že 11. leto tradicionalno zapovrstjo pripravlja to pustno povorko. Veseli dejstvo, da tudi vi letos niste pozabili na to naše odganjanje zime in ste nas svojim obiskom počastili. Kako drugače kot pričeti pustno odganjanje zime s starimi tradicionalnimi pustnimi liki, kot je tudi sama kamela oziroma rusa, kot ji tudi pri nas rečemo. Prihaja torej pustna rusa oziroma kamela, ki bo pričela še eno pustno povorko. 11. torej za povrstjo. Verjeti je moč, da obisk pustnih šem hiši prinese srečo in dobro letino, zato jih nikoli ne pozabite obdariti. Cikel šek se začne s pustno kamelo, torej masko, ki je razširjena po vsej Sloveniji. Značilno pa je tudi, da se je v preteklosti ta pustna rusa pojavljala tudi ob šegah, ki so napovedovale vesel, srečen dogodek, torej poroko. Poleg ruse so torej tudi urači, ki orjejo za debelo repo in pa ženice, ki zraven sejejo. Stari običaji so torej nekako bili vedno povezani z odganjanjem slabega in pa za prinašanjem nečesa dobrega, prijetnejšega, svetlejšega. To, kar bi naj pomlad tudi prinašala. In že prihajajo naši najtradicionalnejši pustni liki, kurenti, koranti. Najznamenitejša slovenska pustna maska. Prihajajo pravi demoni, ki bodo zagotovo odnali zimo. Kdo so ti zali fantje,
ki že od 2. februarja pridno in vztrajno odganjajo zimo. Zdaj torej vidimo, kdo se skriva pod temi znamenitimi, tradicionalnimi slovenskimi maskami. Bravo, fantje! To so bili torej kurenti in njihov spremljevalec, imenovan Tajski. Še eno tradicionalno pustno šemo oziroma lik bomo spoznali. Imenuje se jajčnica. Spoznali bomo našo dobrovško domačo jajčnico. Vsi tisti, ki ste že nekoliko starejši, jajčnico in njeno obiskovanje domov gotovo poznate. Revni sosedje so si v času pusta drznili in potrkali na vrata premožnejših vaščanov. Usta lačna mesa, jajc in drugih dobrot so upale izreči le besede bogatim gospodaricam. Mati jajčko, juju, juhuhu. Ta namen so se odeli v drugačna oblačila, da bi bili manj prepoznavni. Zaplesali so pred durmi domačije in vsekakor upali, da bodo povabljeni. Danes ta duri odpira predsednik Krajevnega sveta Dobrovce. Imena in priimka ne izdamo, danes je v nekaki drugačni preobleki, a vendarle jajčnico bo z veseljem sprejel. Ja, pozdravljena jajčnica, zadnji caj, da si prišla že med nas. Vidim, da si se zgodaj vstala. Ti bomo vdali eno klobaso, da boš se lepo najela pa delala celi dan. Da pa prej, ko boš pa začela poslovati v našem kraju, pa bi ti povedal nekih par zakonov, ki se jih moraš držati, ne? Zdaj predajamo ti staro prazno blagajno, ampak upam, da ne bo še večja luknja, ker te bomo na vodi, ne? Za naprej pa vse žene in mladenke se morajo prepustiti, ker zdaj je pravi cajt, da se več mladeži porodi, ne? In ker si že zdaj tu pri nas, pa vidim, da si nestrpna. Nekaj še te pa čaka. Najprej ti dam darilo. Samo ne vem pa, kako se začela. Ker daš še ti pa eno večjo darilo. In bom ti zdaj prepustil, doktorka, imaš cajt, da nam spucaš to našo vez. Izvoli. Matječko, juju, juhu! Gospodar kraja, da bo repa debela in korenje. In ne pozabite na pustni večer na norenje. Na pustni torek hišo pometite, da ne bo več bolh pri vaši hiši. In smeti vrzite na razpotje. Na kokoši ne pozabite. Na ta dan jim nič ne dajte jesti. Sicer bodo celo leto požrešne. Vabljeni stari in mladi, suhi, debeli, resni in veseli, da bomo na pusta skupaj noreli. In zdaj naj se pust začne. Jajčnica bo torej, kot kaže, imela veliko dela. Poglavar kraja gotovo ve, kaj se je treba postoriti. Ni čudno, da je podal tako obsežna navodila, kaj vse je treba počistiti in pomesti. To je torej dobrovška jajčnica, ki pometa vse grdo in slabo. In že prihajajo naši naslednji gostje iz sosednje Hrvaške. Međimurski turoši. Spoznajmo torej međimurske turoše, ki prihajajo iz kulturno-umetniškega društva Žižkovec. To društvo deluje od leta 1997 s ciljem ohranitve in promocije međimurske kulturne dediščine. To počnejo skozi pesmi, ples, glasbo, običaje in seveda domači međimurski govor. V društvu deluje več sekcij, kot so tamburaška, otroška in odrasla folklorna skupina, moški in ženski pevski zbor, dramsko-recitatorska sekcija in sekcija za vezenje. Društvo veliko nastopa v domačem Međimurju in ostalih krajih Hrvaške, v Sloveniji, na Mađarskem, v Črni gori in v Avstriji. Nekako najbolj imenitni nastopi pa so na državnem festivalu glasbe, kjer so osvojili 5 zlatih tamburic.
torej tudi danes so prišli z glasbo in pa njihovi turoši. Medžimurski turoši nam torej plešejo, igrajo, seboj so pa prinesli tudi nekaj domačih medžimurskih dobrot, ki so pa prav gotovo podobne v vsaj določenih ozirih tudi našim tradicionalnim pustnim pripravam. In kaj nam bodo povedali Medžimurci? Prav gotovo jih bomo kar dobro razumeli. In rada, kaj bodo nas razumeli? Spoštovani sosedi iz dežele, dober vam dan. Veseli smo, kaj smo danes prišli k vam. Maško Režiškovca smo mi, zovemo se Turoši. Došli smo vam se malo pokazati. Najte misliti, kaj bote nas mogli za malcu zmazati. Čujte, kaj vam bomo povedali. Ne zovemo se niti Ivo, niti Milan, niti Janis, niti pak Uroš. Za svakoga na svetu mi smo autohtoni proizvod, čisti međimurski turoš. Jednega dneva naša mamica su nas na noge postavili. I to s čistoga domaćega međimurskoga, kraskoga mlijeka napravili. Pak zato nadamo se kaj nas vi i vaši nate zapravili. Zato bomo povedali ve pred semaj. Ne vremu se mi, kako ni jane, na priliku pršuti, klobasice, gibanice ili kaj drugo, kaj bi vi, Martik, šteli autohtoni proizvod ste žele zvati. Zato nas niti najte po slovenskoj štacunaj pod tem imenom iskati, jer mi vam se nećemo med stranskoj proizvodaj tiskati. Morete nas, kak se to već denes ide, i prek interneta naručiti. I naše zlepe naše nas moraju s hitnom do vas isporučiti. Nazvam Turošov ima svake vrste i fele. Za une plitkoga žepa, pa borneš i bukse debele. A bo nas dosti za sve vas, dragi sosedi, zlepe dežele. Vebomo se malo predstavili. Kaj nate rekli da smo vam predugo sam doveli. Turoši naši zvu nas gledaju kak da su vam bormešci isti. No, ne je tak. Probajte ih zagristi. Imamo i svake vrste, kaj si polizati morete prste. Hvala vam lepa kaj ste nas poslušali, vebute nas valda i kušali. Lepo pozdravljeni nam ostajte i tudi nam en špricer pripravite. Bomo, špriceri su že pripravljeni za dobrodošlico. Torej, medžimurski turoši, ne smemo jih pojesti, nekako pa mimo politike tudi v Medžimurju, kot kaže, ne gre. Takšna je bila torej meddržavna izmenjava. Mi pa gremo dalje. Mašina za denar. Pa da vidimo, kako mašino za denar imamo tukaj na Dobrovcah. No pa še kurenti so danes nemirni, še zadnji njihov prelet skozi Dobrovce. Kot kaže in kondicije ne primakuje. Dobrovčani so že leta 1879 plačali za posodobitev mašine za denar v Gradci. Zdaj, ko je pri nas kriza in je tota država se čisto zapufala, so se pa spomnili, da bi lahko prvo na Dobrovce tako mašino pripeljali. Da probajo, kak dela, a dela pravi denar ali ne. Zdaj pa je lastnik mašine tu poleg, pa prosi vsem, ki so zdaj tu prisotni, da bi kaj v klobuk vrgli, seveda za posodobitev te dobrovške mašine za gnar. Kot kaže, ne dela prave, toti niso ta pravi. Treba bo v grad svrniti mašino, pa še ponarejeni denar zraven.
Je pravo. Zakaj pa ne mora biti pravo? Pogled, barva, vse, traki, sumoka, vse je tako, pa mora biti. No, če bote na Dobrovcah lahko z njim kaj kupili, pol pa je sigurno pravi. Tu je torej mašina za gnar, ki pridno dela in tiska. Mašina za gnar, stara pridobitev, a dela novi denar. Debela repa, kot kaže debela repa, ki polni veliko finančno luknjo. Pa je naša naslednja scena, ki se predstavlja. Nekega dne, ne prav dolgo tega, se je pod Alpami po volji ljudstva rodila čudovita državica Slovenija. Vladarja sta tuhtala, kako bi ta državica na hitro bogata postala in sta nekje v Evropi seme kupila z namenom, da bi debelo repo vzgojila. To seme sta zasadila in grajski gospodi seveda prepustila. Ker pa sta bila sestanki, banketi in potovanji preveč zaposlena, nista opazila, da je ta repa začela rasti in se debeliti. Pametni in pokvarjeni grajski gospodje so to repo pridno gojili s krediti, ki jih nikoli niso vrnili, s korupcijo, ki je niso uspeli več prikrivati, in še z veliko smrdečimi aferami, ki so prihajale na dan in najbrž je še veliko skriti. Državljani, tlačani, ki so to veliko repo oddaleč le opazovali in z glavami zmajevali, so jo kar velika finančna luknja poimenovali. A prišel je čas, ko sta vladarja vendar le to debelo repo opazila in sklenila, da jo je treba takoj izpuniti. Vladar je zbral vso moč, začel graviti in vleči, malo še zraven zaliti, da bi šla lažje in hitreje iz zemlje. Pa da vidimo, koliko moči ima vladar, da jo potegne iz zemlje ali ne. Horuka! In seveda tlačani so pridno zavihali rokave in da vidimo, ali bo zdaj končno šlo ali ne. Gremo zdaj, ajde, ho, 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 ruka. Tako pa so tlačani vendarle uspeli. Tako so morali nazadnje, torej navadni ljudje, rokave zavihati in močno poprijeti, kot so to že vsekakor vajeni. Potegnili so torej repo in jo izpulili. Škoti, gremo škoti, kje se skrivate? Pokažite se nam in nam vendarle namenite kakšen svoj poskočni škotski ples, da slišimo zvok vaše glasbe. V naše kraje so torej prišli škoti, saj bi naj slišali, da nas pestijo težave in tegobe. Če se že politiki ne spametujejo, še nam povrhu, kot kaže, narava rada ponagaja. Ker smo tako radodarni kot naši Gorenci, so za nas nabrali v trajno last dali 3 hektarje borove sence, 2 poljaka mokrega vina v sodi brez dog, 4 nakladalske teme in lopatico, da seveda zakrpamo to našo veliko državno finančno luknjo. Vse to bi naj bilo potrebno na dobroški kanalizaciji. Sreči danes škotov tukaj ne zebe preveč. Gotovo pa s plesom poskrbijo, da jim je že celo vroče.
pridno so natrenirali naši današnji Škoti, pa da vidimo, ali nam bodo pokazali še kaj drugega, bodo kaj potegnili višje. Bojo si upajo. Primerna oprava bi torej lahko rekli. Takšni so torej dobrovški Škoti, ki jih pospremimo na poti domov. Pridno bodo odpeli in odplesali ter odigrali na svoje dude. In že prihaja društvo upokojencev Fužine. Kdo bi si mislil? Tudi upokojenci imajo energijo, da se nam danes pridružijo. A mene vendarle zanima, zakaj so pa ti upokojenci prav iz Fužin? Sicer prihajajo iz Hotinskih Fužin. Z nami je namreč društvo mladincev Hotinja vas, ki tradicionalno sodeluje na naši današnji povorki oziroma skozi leta, ne pozabijo na druženje z nami, kljub temu, da podobna velika ali pa še morda večja pustna povorka poteka tudi v njihovem domačem kraju. To je torej društvo upokojencev Fužine. Predvidevam, da živijo v dokaj dobrih razmerah, če druga ne, gospod Janković jim gotovo nameni vse tisto, kar potrebuje, vendarle so tam njegovi predragi južni bratje. Pravijo, da radi športajo, se jim je videti, če drugače ne, glavni športni pripomoček jim je bergla. To je torej društvo upokojencev Fužine, kot kaže pa dobro vedo, da z mladimi dekleti jim bo še dolgo lepo. To jim še vliva energijo in daje dodatne moči. To so torej upokojenci iz Fužin. Predvolilna kampanja, kandidati za volitve, kot kaže se je slednja že pričela. Čeprav so volitve šele jeseni, pa so prave županske kandidate danes pripeljali tudi na Dobrovce. Pripeljali so jih iz Miklavža torej. Kot kaže jih na Dobrovce nimamo, pa smo jih zato dobili obožene iz Miklavža. Pravijo, da nam obljubljajo boljši jutri. Glede na to, da vidimo same sive in ostarele obraze, si kar ne znamo predstavljati, kakšen bo ta boljši jutri. No, kakorkoli že, Dobrovčani, še vedno nam ostaja možnost osamosvojitve. Kot kaže Kurente, imamo tudi samo na Dobrovcah, na Miklavžu jih nimajo, tako da možnost osamosvojitve ne bi bila odveč. Kot kažem, pa ti naši miklavški kandidati za župane in občinski svet nudijo dobre kulinarične dobrote. Zato se vendarle pri njih kaj pomudite. Morda vam dajo kaj za okušati. Lahko pa boste danes morda okušali tudi sladoled. In že prihaja sladoledar in njegov fašenk led. Smetano Fjoža pa njegova žena Matilda se bavita z mlekom. Prdavljata ga ljubljanskim mlekarnam. Ker pa oni tak slabo plačujejo, pa se je Joža razkuro, pa njegova žena poleg. Mnogi pa sta naštudirala, da bo ta zdaj naprej delala sladoled. Do recepta pa je Joža tak prišel, ko se je pri Lipi na skokah skup šefom napil, na konci pa še sladoled za stojn dobil. Zdaj pa ima taki sladoled, da ga priporoča za vse tiste, ki so slabe vole, pa če imajo slučajno čisto malo denarja, če so hudo zaljubljeni, pa če se počutijo hudo osamljene in če so jezni na državo. In ko problemov je sto, je za to rešitev sladoled z dedom vred, ki stane cento le 10. Slava pene mačo, liže sladoled, njegov pogled me oplazi. Vroča lepoti.
čičkal sam se životi. Upam, da je bil okusen in dober ta naš dobrovški sladoled Fašen Klet. Mistresses prihajajo. Turn off the light, take a deep breath and relax. Umirite no malo svoje konje. Papež Frančišek že ve, kaj dela. Čez 4 leta bo minilo pol tisočletja, odkar se je nemški duhovnik Martin Luther taknil cerkvena početja. Njegov začetek reformacije je bil nabit na cerkvena vratna v Wittenbergu. 1590 pa je bil dvom v poštenost cerkvene oblasti. Ta je posegala v svet mrtvih z odpustki in si s tem kopičila bogatstvo. Ker je Luther podvomil v dvoje bistvenih cerkvenih dejavnosti, pokazal na napake s prstom in jih objavil, ga je izobčil najprej papež, potlej še cesar. In kje smo danes? Luther je že zdavno umrl, ni pustil potomcev. In človek, tako se namreč kliče oseba moškega spola v cerkvi, je naredil vse, za kar se je boril, da se ne bi zgodilo. Tako cerkev ni revna in bogoslužje ni preprosto. In v cerkvi sodelujejo ženske. Ženske, narejene iz človekovega rebra, in jih sprašujemo, zakaj nosijo rute. Ali se morda skrivajo? So morda mistresses? Komu še verjeti? Če tudi posvečeni ljudje zavezani ponižnosti in siromaštvu, v svojih dejanjih niso nič drugačni od razpitih tajkunov. Ničesar več ni za cerkvenimi vrati, v kar bi nune lahko verjele. Odločile so se, da skupaj s svojimi potomci odplešajo svoj zadnji ples in se kaj drugega kot odpeljajo na lepše. Ansambel. Ansambel Pepi Krulet. Kako jim uspeva v tem našem Pepi Kruletu, boste lahko ocenili kar sami. Pa jim dajmo prisluhniti. Pepi Krulet. Thank you.
današnjo sceno zapustila je duša. Duše so jih torej zapustile. Spomnimo se jih torej po tem, kar so dobrega naredili, saj vemo, da se več nikoli ne bodo vrnili. Na nek način bomo današnjo povorko torej povezali z takšnimi in drugačnimi liki, ki so bili torej z nami v preteklih letih in jih, kot kaže, na naši povorki nikoli več ne bo. Pravijo, da dan pogreba in seveda zdaj po zadnjem žegnu svetega patra bo na pustno sredo v krogu najožjih prijateljev. Prosimo za vaše spoštovanje in razumevanje. Takšni so bili torej pustne šeme, ki so nas skozi leta spremljale. Naša 11. tradicionalna pustna povorka se torej izteka. Vsekakor njena pot še ni končana. Sedaj se bo namenila še proti Dravskemu dvoru, na to pot nadaljevala v Miklavž in kot zadnja se predstavila še v kraju Skoke, kjer bo tako rekoč zaključek današnjega pustnega veseljačenja po krajih občine Miklavž. Vsekakor ste vabljeni, da se nam pridružite še na kakšni naši postojanki in da tam izveste, katere maske so nocoj oziroma danes najbolj prepričale občinstvo. Srečno torej, pustna povorka Fašeng 2014 in se vidimo v preostalih krajih. Povorka Fašeng 2014 je ponovno prišla v organizaciji Svetnega društva Matej Bor, torej iz Dobrovc. Še enkrat bomo torej odganjali zimo, klicali pomlad naša pustnim gospodaricam, mati, jajčko, juhu. Ta namen so si odeli drugačna oblačila, da bi bili vsekakor manj prepoznavni, zaplesali so pred durje ali prostorov, kamor so bili povabljeni. Če so bile šeme dovolj zgodnje, so gospodari pridali tudi kakšno klobaso, seveda jajčki. Tiste nekore v naših krajih simbol jajčnice oziroma ta mitološki lik predstavljen. Tudi na Drajofovski domačiji, kot kaže, jo pričakujejo. Lepa hvala, da ste nas obiskali, seveda pričakujemo letos tudi lepo, dobro letino, tako je bila lanska. Debele pese, korenja, debele svinje na koncu leta, tako da zdaj smo rekla z ženo pa z tega kraja, da vas malo obdarimo tudi in se zahvaljujemo za ta vaš obisk. Gospodar kraja, hvala za zaupanje. Verjemite, da ga bomo pravičila. Da bo repa debela in korenje. In ne pozabite na pustni večer na norenje. Tako in v imenu naše vasi se zahvaljujemo za vaše dobre želje v našem letu. Tega deležni čim manj. To so torej dobrovški škoki. Dobrovški škoki.
raziskujejo in seveda gredo športa čim drugim kot mladimi dekleti. Le tako bodo večno zdravi in mladi. Črnega. Seboj ima tudi kandidate za občinski svet, kot kaže pa nam obljubljajo kaj drugega kot boljši jutri. Ker so kulinarično bogato opremljeni na svojem vozu se fašim pet. Smetano Fjoža in pa njegova žena Matilda se nam reč bavita z mlekom, vrdavljata ga ljubljanskim lekarnam in ker tam slabo plačajo, se je Joža razkuro, pa njegova žena poleg in sta naštudirala, da bo ta od zdaj na... Naše nune, ki so pokazale vse, kar znajo, dvigile so krila, zaplesale in se na koncu še s kolesi odpeljale. To so naše mistresses, če se upate, se jim približajte. Srečno! Pevno svetljo Zdravski dvor, pevno svetljo Svetlavč, pevno svetljo Skokem, gostišče Žiko, živim... ...malno pustno povorko, ki bo organizirao prosvetno društvo Matej Bor iz... ...lansko kuranti! Prihajajo polanski kuranti! To so... ...menimo zimo ter prikličimo pomlad. Tako bo torej ob današnjem fašenku... Tradicionalna pustna maska, ki se skozi stoletja voda se v preteklosti ni pojavljala zgolj ob pustu, pač pa je spremljala tudi. Hvala in pa, da bi bila dobra letina, mislim, da boste še kaj povedla o dobri letini. Patječko, juhu! Gospodar kraja, da bo repa debela in korenje. In ne pozabite na pustni večer na norenje. Na pustni torek hišo pometite in smeti vrzite na razpotje, da ne bo potem bolh pri vaši hiši. Dobroška jajčnica je dobila darilo, predstavnik kraja Miklavž pa metlo, da pomete vse, kar je grdega v Miklavžu in da bo v letošnjem letu le dobro. Torej bo jajčnica to storila, ona bolje zna zmetlo, kot kaže. Miklavški vinogradniki, pa da bo volje, dobre volje zadovolj, prispevamo ali pa vam nudimo. Prihajajo međimurski turoši. Međimurski turoši, ki so prišli svojimi nacionalnimi dobrotami. Mašina za dnak, to pa je naslednja dobroška pridobitev, ki danes prav tako zanja zimo. Debela repa, ki bi naj polnila veliko finančno luknjo. Visoko pa žepla polajajo zastave. Pravi športajo, pravijo pa da brez mladih vrti deklet ne vidijo svoje prihodnosti. Torej bodo še dolgo mladi. To so torej upokojenci iz Fužin. No to pa je vaša domača predvolilna. Čupanskega kandidata letos črnega, to je že imate. Dobro, to je sicer napoveduje o samosvojitev oziroma odzvojitev. Tukaj pa so še predstavljeni kandidati. Če tiste, da ne bo, pa se vse danes morda pri njih okrepčate. To so torej pred...
ki stane le 110. Govorite se tole pri njemu in že prihajajo. Do druge... To so torej naše nune, ki pojejo in plešejo. Izredno zahtevno nalogo od nje pričakujemo, da bo seveda odgnala vse tisto, kar je slabo, da tisto, kar ni uspela v kraju Miklavž, Dobrce in Dravski dvor, bo to storila v skokah. Zato en lep aplavz za vzpobudo. Skoke darilo, ki bi naj na nek način bilo kot zahvala za njeno požrtvovalno... Pusti večer na, na norenje. Napusti torek hišo pometite in smeti vržite na razpotje, da ne bo potem bolh pri vaši hiši. Matečko, juhu! In jih seveda na pomoč poklicali. In tako so vendarle na zadnje navadni ubogi ljudje rokave zavihali in močno poprijeli, tako kot se tem stvarim streže in seveda repo potegnili. Thank you.
Matilda se bavita z mlekom. Predavljata pa čisto malo znara, če so hudo zaljubljeni, pa če se počutijo hudo osamljene. In tudi, če so jezni na državo. In po problemov, ki je so, je zato rešitev sladoled s dedom vred, ki stane centov le 10. To je torej pa... Tako cirkev ni revna in bogoslužje ni preprosto. V cirkvi, da sodelujejo ženske. Ženske, narejene iz človekovega rebra, in jih sprašujemo, zakaj nosijo rute. Ali... Dajte povedati, kateremu, kateri sceni ste namenili tretje mesto. Ja, tudi danes je bilo težko odločiti med manjšim številom skupin, ampak zato so ne toliko boljše. Tretje mesto je zasedla skupina Škoti. Hvala. Hvala. Drugo mesto je zasedla predvolilna kampanja. Tve. Kot kaže, so v Miklavžu pripravljeni na vse, prehitevajo, tako tudi s svojimi kandidati se jim že mudi. Torej naše nune, ki pojejo in plešejo, so osvojile prvo mesto. Stav Nun torej prevzame oziroma prevzema prvo osvojeno mesto na 11. Dobrovškem pašenku. Imate župnike, župnike rabijo. Turn off the light, take a deep breath.